Stop AFTA! Stop AFTA! Slava je sicer, že je ratalo, ne? Že na ta način, ko smo se ljudje zbrali danes tukaj v Ljubljani, bomo izvršili en pritisk na vlado, da bo videla, da Slovenci ne podpiramo tega, kar so oni takrat podpisali. V bistvu in... Ampak vera poslanca se je opravičila. Ona se je opravičila, zadevo smo sprejeli nekako, njeno opravičilo, nismo pa tega pozabili. Ampak tukaj ni samo dejstvo za veleposlanico, tukaj so še ostali naši politiki, kateri bojo odločali o akti in jim je treba sporočiti, da ne smejo podpreti, da morajo akti odločno reči ne. Obstaja še vedno možnost, da se napade NLB, da se napade vlada s strani Anonimusa? Tega pa ne bi komentiral, kakor pa vete, verjetno vsi novinarji je NLB danes že padel. Mislite, da ta protest bo kaj pomagal k temu, da se recimo napovedi oziroma sprejem ratificira, ne bo se ratificiral ali je to pravzaprav ne bo nič pomagalo? Striktno pravno gledano je ta stvar itak en tak zelo dolgotrajen proces, ker tista že medla ostrina same akte še dodatno, ko gre na vzdol, to ni problem. Stvar je pač v načinu, kako se tovrstni sporazumi, ki zadevajo celotno človeštvo, nekako probajo pohekarsko zgoditi zunaj javnosti. Javnost bi morala imeti priložnost nekaj reči na temo stvari, ki jo tako izrazito tangirajo. Zato je ta protest pomemben, povedati, wait, čakajte malo, ne morete brez nas. Aha, pa to vas ne pravzaprav ne moti, predvsem to, kaj vsebuje, ampak na kakšen način se je to naredilo? Za začetek je problematičen sam ta način, vsebinsko se bi posplačalo pogovarjati, ampak ne za potrebe dvosekundnega soundbajta za televizijo. Oh, ja, to verjamem, ja. Hvala. Zakaj smo tukaj? Tukaj smo zato, da jim pokažemo, da to, kar so oni naredili, v skrivnosti, brez da bi folko povedali. Slišal sem govorice, da celo novinarji niso smeli o tem poročati. To je sramota. Sramota za vlado, sramota za slovenski narod. In tega ne smemo dovoliti. To jim bo treba povedati, da tak ne morajo delati. Ker tukaj odločajo namesto nas, ampak ne z našim glasovim. To so njihovi glasovi bili, niso poslušali naroda. Kršijo naše pravice. In tako sem obljubil, bo danes tukaj odprti mikrofon, megafon. In kjer bi karkoli moti, kjer bi karkoli rad povedal, zlaka prije tule sem pa pove zale. Akta je isto za svobodno Evropo, kot je bila resolucija Združenega sveta 713 za Bosno, ko so prepovedali orožje, da se ne bi mogla država braniti. In enako jaz bo zjeba samo na drugem teritoriju. Hoče nam odzeti tisto, kar nam postavi pripada. Svoboda narodov, smrt kapitalizmu. Bravo, to je beseda. Slovenci smo svoboda narod in taki nameravamo tudi ostati. Stop the ratification process of ACTA, and I wish to Premier Rian Shah the same. All we are equal, and all we are demand the same good rights for our internet. Free internet! Free internet! Ne smemo jim pustiti zadnjega svobodnega medija. Ne smemo jim pustiti interneta. Če nam vzamejo to, nam vzamejo zadnjo besedo. To ne bo šlo. Rečemo stop! Kaj pa si mislijo s tem ti naši politiki in pa še drugi, ko so izumeli ta zakon, samo da bi nam cenzurirali internet, teraz, onemogočili naše vso svobodo, ko imamo tam, skupaj s našimi pravicami. Še posebej zaradi, ker je bil ta zakon narejen v takšni tajnosti, da ni česme, da sebi tega ni ugotovil, še preden je ta zakon prišel v veljavo. Zdaj pa se moramo mi boriti za vso svobodo, ko jo si jo to tada zaslužili.
bi mi prišli v njihove bajte, pa razdajali pa pregledali čisto vsak kotiček, kaj imajo oni noter. Koliko oni nam hoče narediti z internetom, ko nam hoče vse pregledati, a zdaj zaradi tega, ker nočemo vsega, kar imamo na svojih računalnikih pokazati, smo pa že kriminalci. Kar hočejo politiki narediti je to, da ukinjo iz demokratičnega procesa tisto, ko piše, da si ne dolži, dokaj ti ne dokazijo krivde, ampak so zdaj hočejo za vse dokazati, da so krivi, potem pa še iskati po materialu, kaj imajo, da bi mogoče le opravičili to krivdo, ki je ni. Če bom jaz ilegalno iz interneta potegnil samo par MP3-ev, bom lahko plačil kazen v višini več tisoč evrov. Ustavimo to! To še druge stvari. Tukaj so zdravila, tukaj je prehrana, tukaj so oblačila. Stop kapitalizmu! Točno tako, stop kapitalizmu! Ne potrebujem nikakršne dodatne avtorske zaščite. Že po sedanjih zakonih sem popolnoma zaščiten. S tem, da lahko ljudje izmenjavajo knjige, se širi izobrazba in to je nekak edina možnost, ki je še ostala revnim ljudem. In na vse zadnje, če bojo ti revni ljudje nekoč postali bogatejši, bojo siguren kupili moje knjige. Zato, ker ljudje so v principu, smo v principu pošteni. Razen seveda nekaterih, ki so v politiki. Naši politiki bi radi zaščitili Akto, ker hočejo s tem zaščititi avtorske pravice, ker mislijo, da bodo s tem pomagali razvoju. Hkrat pa ne štekajo, da te avtorske pravice pravzaprav zavirajo razvoj. Da gre 80% vsega denarja, ki gre v raziskave, pravzaprav za raziskave, ki so bile že narejene. Zdravstvena podjetja plačujejo za raziskave zdravil, ki so bila že odkrita, ker močejo plačevati patentov. Razvoj se zavira zato, ker hočejo zaščititi avtorske pravice. Naj najprej uredijo avtorske pravice, tako da bodo dejansko koristile razvoju, palje jih pa ščitijo, če jih čeja. Mi smo nedolžni, dokler nam ni dokazana krivda, ne obratno. In ja, ljudje, pogledajte si napis, ki ga nosi tule model. Pokaži jim napis. To je to. Raje sem trupel upornika, kakor pa životar brez glasu. Tukaj se ne gre samo za svobodo interneta, tukaj se gre za svobodo ljudi. Sicer ne vem, kaj bo vse posledica sprejema akte, ampak na primer ukinili se bo temeljna gonilo razvoja človeštva. To je prenos znanja na človeka na človeka, brez plačila, z generacije na generacijo. Če to sprejmemo, bomo ostali na tej točki, kjer smo zdaj. Ne bo nikoli napredka. Hvala. Svoboda interneta, svoboda ljudi! Svoboda ljudi! Predolgo smo bili v ozadju, predolgo smo bili tiho. Od današnjega dela ne bomo tiho. Tukaj smo mi vsi svobodni državljani in tukaj ne bomo sprejevali nove diktature in novega satiranja naših temeljnih človekovih pravic. S tem, ko nam preprečujejo, da bi mi objavljali in delili svoje strani na internetu, s tem bomo samo še bolj revni in še bolj zatirani, kakor da bi sprejeli zakon za zaprtje ust med francosko revolucijo. Zdaj zares zberemo svoje sije in povemo tem našim politikom, da ne zamrzajo ta podpis, ter da ustavijo akto na tej poti. Vse, tukaj gre na kocko ne samo naša pravica, ampak tudi svobodni internet in vsa svoboda človeštva. Stop akta, stop pipa, stop sopa. Stop acting, start acting, to je bistvo. Se upravičujem za svoje leta, nekako ne spadam zraven. Spadate. Ampak rad bi še eno zahtevo, ki mislim, da jim morate tudi vi vzeti med za svojo. Namreč gre za to, da se ta akta v parlamentu ne ratificira. Ne samo, da se stopira,
treba je vse parlamente sveta pozvati, da jih ne ratificirajo. Predvsem pa naše poslance. Definitivno. Ja, pravim, drugač pa kar nadaljujte, sem mogoče bolj v blagem tonu. Ne? Vse ni treba vse pred, ne vem kam, v PM in tako naprej. Tako ne spavljamo. Hvala lepo. Bravo! Da ni samo mladina tukaj, da se tudi starejši ljudje zavedajo, da to ni samo zaradi interneta, to ni samo zaradi glasbenikov. Tudi Zoran Predin je povedal, da akti nasprotuje. Zakaj? Zato, ker ve, da to je sranje. Zakaj se Sazas ni potegnil za akto? Ker se tudi ta Sazas zaveda, da to veliko sranje. Sazas je isti kura skorija. Zbrane novinarje bi rad vprašal, kje boste objavljali novice, ki bojo še vse cenzurirali? Vema, a? Vema, ki bojo začeli še časopise cenzurirati. Kaj boste pa, kje boste slike objavljali, ki bojo začeli avtorske pravice za slike uveljavljati? Ne gre, ne gre. Slovenija ne bi bila demokratična država. Je to za vas demokracija? Ne! Se mi je kar zdel, tudi, ker se tudi meni tako ne zdi. In vem, da ni. In to vemo tudi vsi, ali? Ja! Parlamentarni terorizem! Mamicu jim! Mamicu jim! Spalim! Spalim! Uksik, dva tono! Orkanuš! Pa se borimo za svobodo interneta. In za svobodo ljudi, tega ne pozabimo. Ker akta ni samo za internet. Akta ni samo zaradi downloadanja igr, zaradi downloadanja porničev, zaradi downloadanja muske. Akta je vse, vse. Hoče nam ukinati samo oskrbo. Hoče nam ukinati cenejša zdravila, cenejše oblačila. Hoče nas spremeniti v številke, ko dajo dinačke tja nekaj vlega. Kar hočejo politiki za akto dosežiti, je to, da bi navadni državljani plačevali hudičevo drago za vse. Če si ne moreš zdravstva privoščiti, jebi ga, boš umoril. Če si ne moreš privoščiti oblačil, jebi ga, te bo zebal. Ustavimo to, zato, kar omejuje ljudi, ki sestavljajo večinski del prebivalstva. Navadni človek, ne politik, ki ima plače na leto 50-60 tisoč evrov. Navadni človek, ustavimo to. Thank you.
nekako izoblikujejo nove ranljive skupine, ki bi se v naslednjih letih z lahkoto potem nadzorovale. To je zgolj e-prohibicija, nov poizkus, da bogati služijo na račun revnih. Kajti revni bodo tukaj plačali, ne bogati. Sto barcev, sto barcev, sto barcev, sto barcev. Bomo zaustavili ratifikacijo! Ne samo to! Svobodo, ki jo poznamo v digitalnem svetu, svobodo, ki jo poznamo v digitalni kulturi, bomo razširili na cel svet! Ulice so naše! Naša življenja so naša! Za svobodu proti akti! Proti polo! Vole skače, je za akto, hej, hej, hej! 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 We don't want ACTA, we don't want PIPA, we don't want SOPA, we don't want TTP, we don't want fucking NDAA, we are not terrorists, we are just human beings that wants to live like we were used to live in our past. We are free, we are not your slaves, fuck you. We are not here against the American people! No, no, not against the people! American people are in the same struggle as people everywhere! They are 99% like us! We are the same movement! Occupy movement! Movements for dignity! Movements of indigenous! Against! Intellectual property rights imposed by corporations! Yes. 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 And your legislation! And your stupid puppets and slaves in national governments like the one in the Republic of Slovenia!
svoboščine, kot je deliti dokumente, informacije, znanje s svojimi prijatelji. Bi vseeno mogoče tu pred simbolično institucijo tega zla, ki se mu reče, kradejo na veliko, zapirajo pa kurita tiče, kratka pred eno od institucij kleptomanske naveze, ki se reče finančni kapitalizem, ki nam krade vse, kar naredimo, ki nam krade ne samo to, kar naredimo, ampak tudi prihodnost. In tisto, kar je pomembno, je, da vidimo, da smo danes tu predvsem mladi, da je danes tu predvsem mlada generacija. To je mlada generacija. Na mladi svet stoji. Generacija, ki se bori za prihodnost.